Okay, mislim, da lahko kar začnemo. Lepo zdrav na februarski predstavitvi raziskave Slovenski utrip. To je druga raziskava v letošnjem letu. Tukaj je tist osrednji tematski sklop je slovenska identiteta. Poleg tega pa seveda smo kot vsakič, kot vsakem slovenskem utripu postavili še pač ene par vprašanj na razne aktualne teme. Poleg tega pa še ta standardna vprašanja, da nimamo kar zadeva podpore vladi in pa podpore političnim strankam. Tukaj je nekaj teh osnovnih podatkov o raziskavi, tukaj pač ne bi se kaj zelo natančno spuščal v to, ne, ker so isti kot ponavad. Vzorec je podoben kot v prejšnjih raziskavah nekaj čez 900, potem seveda je šlo za nek slučajen vzorec, ne, ki je potem bil nekako modificiran preko takvane postratifikacije, ne, se pravi obtežitev v spolu, v starosti, izobrazbi in pa tipu naselja. No, da začnemo kar z prvim vprašanjem, ne, začeli bomo s tem jedrnim sklopom, se pravi vprašanje identitete. Ne. Prvo vprašanje je bilo, se nanašalo na različne vidike identifikacije, ne, kako pač pomembna je ljudem pripadnost določeni kategoriji. In tukaj pač vidimo, ne, kako najbolj se ljudje identificirajo s svojo družino, sledi potem narod, država in tako naprej. Na čelu zadnji dve kategoriji sta pa Evropa in pa pripadnost nekemu politični skupini oziroma političnemu prepričanju. Tukaj imamo primerjavo med letošnjim in lansko raziskavo, tukaj vidimo, da so rezultati precej podobni, se pravi ni nekih statističnih razlik. No, če še malo pogledamo recimo te počutje pripadnosti glede na posamezne demografske kategorije, ne, v bistvu pripadnost nekako večini kategorij narašča nekako starostjo, ne, recimo pripadnost narodu, pripadnost državi, potem tudi pripadnost občini, ne, tukaj tudi recimo po spolu so opazene določene razlike, recimo ženske čutijo večjo identifikacijo, da nimo tako z državo kot z svojo občino, ne, pa tudi z Evropo, ne, tudi tukaj vidimo, da starost jo identifikacija narašča. V bistvu, tukaj nekako lahko ugotovimo, da se nekako starejše kategorije prebivalstva čutijo bolj nekako privržene nekim kategorijam oziroma tem konkretnim kategorijam, o katerih smo govorili. Ne. To velja pač tako za recimo te recimo etnične kategorije, kot so narod, potem politične, kot je država, tudi recimo za nekimi organizacijami, v katerih ljudje delajo, tukaj tudi vidimo. Ne, tole. Najnižja pa je, kot rečeno, neka pripadnost politični kategoriji, pa tukaj vidimo, da se starejše kategorije, bolj, starejše starostne kategorije bolj identificirajo z nekim političnim prepričanjem. No, potem naslednje vprašanje je bilo, se nanašalo na osebnosti, na vrednotenje posameznih osebnosti. Ne. Tukaj so ljudje ocenjevali, katera zgodovinska osebnost se jim zdi najbolj pomembna v slovenski zgodovini. Tukaj vidimo na prvem mestu je France Prešeren, potem usledi Primož Trubar, potem tretja kategorija, tretja oseba je tukaj Josip Broz Tito in tako naprej, Kučan, Majšter, Drnovšek, Janša in tako in še ostalih z precej manjšnimi deleži. Ne. Tukaj nekako Prešerna vidimo, da je, katerega je največ ljudi izbrali, so ga glavno izbrali starejši, tisti, recimo, ki so manj izobraženi, pa tudi tisti, ki recimo ljudje iz bolj manjših krajev. Medtem na drugi strani so recimo Trubarja izbrali tisti, recimo, ki so bolj izobraženi, ne, bolj, kar je nekako razumljivo, pač Trubar je Prešeren je le bolj splošno znan, ne, prega vsak pozna medtem ko Trubarja, sicer tudi ne, ampak le pač manj ljudi ve, kaj, s čem se je konc koncev točno ukvarjal. Ne. Potem za recimo Josipa Broza Tita tudi velja nekako, da so ga v glavnem izbrale ženske, pa tisti z nižjimi, tisti najnižje izobraženi. Ne, no, medtem za recimo za Kučana, bivšega predsednika, so se v glavnem odločili neki bolj srednje izobraženi, tisti z višjimi dohodki, recimo Majster, kot še en tistih, ki je recimo malo večji delež dobil, ne, tukaj so se pa v glavnem odzvali recimo bolj visoko, više izobraženi in pa predvsem recimo moški, ne, kar je tudi nekaj razumljivo, na to, da gre za generala, ne, da se moški nekako tukaj bolj identificirajo. No, potem naslednje vprašanje se je nanašalo na dogodke iz slovenske zgodovine, ne, in, oziroma
pač tukaj je nek nabor dogodkov, katerim so ljudje pripisovali neko vrednost, kar se tiče pomembnosti. Ne. Tukaj vidimo, da je nekak najbolj pomembna se zdi ljudem osamosvojitev, potem sledijo prve volitve, boj proti okupatorju in tako naprej. Nekako med temi dogodki, ki so jim bili ponudeni v oceno, pa si je nekako najnižjo vrednost pripisujejo vstopu v Evropsko unijo. In tukaj se je ta, recimo, vrednost pomena tega dogodka napram lanski raziskavi tudi statistično gledano značilno zmanjšala. Ne. Tukaj, pri ostalih kategorijah so pa te ocene precej podobne. Ne. Tudi tukaj so neke razlike glede določenih kategorij, ne. Recimo pomen, na primer prvih slovenskih knjig so ženske statistično bolj ocenile kot bolj pomembno kot moški, ne. In pomembnost tega dogodka tudi narašča za stopnjo izobrazbe, kar je spet logično, ne, da pač oziroma sem pričakovano, da tisti, ki so bolj izobraženi, nekako više vrednotijo pomen recimo prvih knjig, ne. Zopet recimo tukaj tudi v preostalih kategorijah se nekako kaže, da se v povprečju recimo ženske bolj identificirajo z njimi, jih bolj pomembne za pomembne ocenjujejo, tako velja tako za program Zjedinjene Slovenije, kot recimo za boj proti okupatorju na primer, ne, in podobno, ne. In zopet, ne, pri teh večini teh kategorij nekako se izkaže, da recimo starost je pomembna narašča, da se starejše kategorije bolj identificirajo recimo z določenimi zgodovinskimi dogodki, ne, kar je spet v skladu z tem pogostim recimo stereotipom, ki krošne, da mlajše generacije, da so do recimo zgodovine, zgodovinskih dogodkov recimo nekako bolj indiferentne. No, potem je še eno vprašanje, kar se tiče recimo identifikacije oziroma bolj percepcije recimo nekega slovenskega narodnega značaja. Ne. Tukaj smo ljudi spraševali, katere so lastnosti naj bi bile najbolj tipične za Slovence. Ne. In tukaj vidimo, da je na prvem mestu nekako med temi ocenami je na prvem mestu nekako delavnost, ne, to je spet tak stereotip o Slovencih kot delavnih. Ne. Potem na drugem mestu je tekmovalnost, potem sledijo solidarnost, recimo zavist. Ne. Tukaj imamo tako tiste pozitivne kot negativne lastnosti. Na zadnjih dveh mestih recimo sta med lastnosti odločnost in pa strpnost. Ne. Tukaj nekaj vidimo, če pogledamo tele dve rumeni puščici, ne, da pri dveh kategorijah, pri dveh lastnostih nekak je prišlo do nekega statistično značilnega recimo zmanjšanja vrednosti, ne, kar se tiče tega, da so to neke opredeljujoče lastnosti. Ne, in sicer za poštenje, tukaj je najbolj padel ta delež recimo tistih, ki smatrajo, da je poštenost tista značilnost Slovencev, ne, kar je na nek način povezano z vsemi dogodki, ki so se zgodili v zadnjem letu raznimi takimi ali drugačnimi aferami, ki so pač kazali na določeno neproblematične vidike, kar se tiče ravno nekega recimo temu moralnega stanja v družbi. In tudi kar se tiče strpnosti je nekako ocena letos nekako padla recimo temu v primerjavi z lani. No, tukaj so spet nekatere informacije o tem, kako posamezne demografske kategorije gledajo. Ne. Tukaj recimo moški nekako, to bo še malo zanimivo, bolj smatrajo, da so Slovenci pošteni kot pa recimo ženske. Ne. Potem prepričanje o delavnosti narašča s starostjo, ne, starejši nekako bolj smatrajo, da so delavni. Ne. Podobno velja za zavist. Ne. In kar je recimo nekako zanimivo, ne, da so nekako te bolj izobražene, recimo bolj izobražene kategorije, ljudje z višjimi stopnjami izobrazbi, bolj nekako recimo skeptični ali bolj kritični do recimo določenih značajskih lastnosti, tako da recimo prepričanje v inovativnost ljudi nekako narašča z izobrazbo, ne, na drugi strani raste prepričanje v zaprtost Slovencev, ne, in tako naprej, ne, prepričanje odločnosti tudi nekako pada z izobrazbo, se pravi nekaj ta bolj kritičen in podobno velja za recimo za tekmovalnost, ne, ta recimo večja kritičnost do recimo temu slovenskega narodnega značaja je večja pri recimo teh bolj iz, recimo, više izobraženih kategorijah prebivalstva. No, sedaj prehajamo na sklop teh recimo temu aktualnih vprašanj. Ne, prva je tako je bilo glede recimo poziva računskega sodišča premijeju Pahorju, da ne zamenja ministra Križaniča.
finančnega ministra Križaniča. No, kot vemo se, premijer tukaj ni prisluhnil oziroma se ni odzval na to pobudo, ne, ministra Križaniča ni zamenjal, ne, kar je tukaj, kar se tega tiče, je ravnal nekako predvsej drugače kot lani ob neki podobni situaciji, ko je računsko sodišče nekako zahtev pač predlagalo zamenjavo tedanjega okoljskega ministra Erjavca in takrat se je premijer Pahor odzval pozitivno, ne, nekako v smislu tega, da pač zdaj tukaj nima izbire, ne, če računsko sodišče nekaj reče. Ne. Tukaj so se nekako dve interpretaciji pojavili v javnosti. Prva je, da je nekako premijer igral ravno pravilno tukaj, ne, da je pač to njegova suverena avtonomna pravica, da pač on nekega ministra zamenja ali ne zamenja. Druga interpretacija pa je bila, da je nekako ravno dvolično, ne, če da je v enem primeru recimo ministra zamenjal, v drugem primeru, ko je šlo za ministra iz njegove stranke, ne, pomembnega človeka v stranki socialnih demokratov, pa tega ni storil. Ne. In tukaj vidimo iz tega, iz tega prikaza, da je velika večina ljudi nekako cenila to dejanje kot dvolično, skoraj 80%. V tem, ko sam 10% je tisti, ki so to označili za pravilno. Ne. Tukaj so ženske so tukaj bile nekako bolj kritične, kot se je izkazalo, ne, da so bolj še v večji miri smatrale, da je to ravnanje dvolično. Ne. Potem negativnost ocene je naraščala za starostjo in padala z izobrazbo. Ne. Nekako, kar in tukaj je zanimivo tudi to, ne, da največja kritičnost do tega dejanja je bila med ljudmi z na eni strani najvišjimi in na drugi strani z najnižjimi dohodke. No, potem drugo to aktualno vprašanje se je nanašalo na možnost nekih ustavnih sprememb oziroma sploh dileme o tem, ali so ustavne spremembe potrebne ali ne. Vemo, da v zadnjem času je kar nekaj predlogov bilo o tem, da bi bilo treba določene rešitve v ustavi spremeniti. In tukaj nekako smo tudi anketirance povprašali o tem, kakšen odnos imajo do morebitnega spreminjanja ustave, ne, tukaj v smislu tega, ali smatrajo, da sploh niso potrebne spremembe ustave, da so potrebne manjše spremembe ali pa da so pomembne večje spremembe ustave. Ne. Tukaj vidimo, da največ, skoraj polovica je odgovorila, da so potrebne neke večje spremembe ustave. Ne. Medtem ko tistih na drugi strani, ki smatrajo, da ustava sploh ne potrebuje sprememb, je bilo nekih malo več kot 13%. Ne. Medtem ko dobrih 30 je odgovorila, da potrebuje Slovenija neke take recimo manjše spremembe ustave. Ne. No, tukaj se je izkazalo, da nekako mnenje o potrebnosti sprememb pač upada z starostjo in pa izobrazbo. Ne. Najbolj se nekako strinjajo prebivalci recimo, manjših krajev ne. In tudi z naraščanjem dohodka strinjanje sprememb upada. Tukaj vidimo, da neke recimo više kategorije nekako po dohodkih, ne, pa tudi po izobrazbi, ne, nekako so naklonjeni nekemu statusu quo v družbi. No, potem še eno aktualno vprašanje, seveda referendum o zakonu o malem delu. Ne. Vemo, da pač tukaj so pobudniki referenduma uspeli zbrati zadostno število podpisov, sprav, da referendum bo izveden. Ne. In seveda pač tukaj je bilo jasno, smo najprej vprašali ljudi, ali se nameravajo udeležiti referenduma o tem zakonu. Ne. Tukaj vidimo, da nekako večina je pokazala, ne, da se je pripravljena udeležiti. Ne. Tukaj spet jasno, na podlagi teh rezultatov težko kar rečemo, da dejansko bo ta udeležba na tem referendumu toliko večja, kot je bila na nekaterih zadnjih, običajno so ti rezultati v anketah nekako, kar se tiče udeležbe, precenjeni, ampak zaenkrat nekako so večina ljudi nekako nakazuje pripravljeno, da se bo to udeležila. Ne. Najbolj se bi udeležili referenduma tisti, ki so nekje po starosti nekje vmes, recimo temu ljudje srednjih let, ne, med 35 in 54 let. No, in kako bi tisti, ki bi se udeležili referenduma, glasovali, tukaj vidimo, da je tisti, ki so proti temu zakonu o malem delu, več kot tisti, ki so za. Ne. Teh je proti jih je približno 47, medtem ko za jih je 37. Ne, se pravi, gre za pač neko kar občutno razliko, ki sicer ni, ki je manjša, kot je bila, kar se tiče nekaterih drugih vprašanj, ne, vendar pa tukaj lahko rečemo, da je neka kar velika verjetnost, ne, da bo tudi ta zakon na referendumu padel.
Stvari se še niso odločene, glede na to, da konec koncev ta kampanja, koliko lahko smo o neki kampanji govorimo, tukaj je še relativno na začetku, vendar pa tle je kar nekih 10 odstotnih točk razlike. Ne? In tudi z nekaterimi drugimi raziskavami, ki so bile upravljene na te temu, so, na to, o tem vprašanju so te podatki, te rezultati kar konsistentni. Ne? Tukaj nekako vidimo, da zakonu najbolj nasprotujejo tisti, ki so recimo ljudje iz manjših krajev in tisti recimo iz višjih dohodkovnih kategorij. No in potem zdaj prihajamo na sklop teh standardnih vprašanj. Prvo vprašanje je pač, kar se tiče podpore aktualni vladi. Ne? Tukaj vidimo, da je so zelo velika večina, skoraj 3/4 vprašanih ne podpira vlade, medtem ko podpirajo samo 20%, ne, petina vprašanih anketirancev. Tukaj imamo graf, nekako oziroma diagram, ki kaže nekako gibanje podpore oziroma nepodpore vladi. Tam zgornja linija, ta z rdečo označena, je linija nepodpore, spodnja je linija podpore. In tukaj vidimo, da so se od zadnje raziskave, ne, oziroma od predzadnje raziskave, so se te klešče spet malo bolj razprle v smislu tega, da je razlika med podporo in nepodporo narasla v korist slednje, seveda. No, tukaj vidimo, da je nekako podpora vladi nekako najvišja med starejšimi in najnižja med ljudmi srednjih let, kar se tiče izobrazbe, je najnižja v nekih srednjih izobrazbenih kategorijah. Seveda pa je potrebno poudariti, da v vseh teh kategorijah, ne, je več nepodpornikov kot podpornikov. Ne. Tukaj gre samo za neke statistično značilne razlike. No, naslednje standardno vprašanje je podpora posameznim političnim strankam, se pravi, koga bi volili recimo naslednjo nedeljo. Ne. In tukaj, če pogledamo, ne, podpora konkretnim strankam, vidimo, da je na vrhu še vedno precej velika razlika med največjima dvema strankama. Ne. Tukaj imamo na prvem mestu stranko slovenskih, Slovensko demokratsko stranko, ki ima tam dobrih 18%, medtem ko največja vladna stranka, ki je v drugem mestu, ima dobrih 7%, tukaj je skoraj 11 odstotnih točk razlike. Ne. Potem dokaj blizu za socialnimi demokrati je stranka, demokratična stranka upokojencev, potem ostale imajo pa precej manj, tam od pod 4%, ne, potem na zadnjih mestih sta, nekako kot je bilo običajno v prejšnjih raziskavah, Zares in pa Nova Slovenija, ne, ki imata tam nekaj čez 1 odstotno točko. No, zelo zanimivi so pa tudi podatki, ne, ki jih najdemo v zadnjih 3 stolpcih, predvsem v predzadnjem stolpcu. Ne. Tukaj namreč kar več kot 27% vprašanih nekako meni, da ne bi volilo nobene stranke, ne, kar je v bistvu tudi nek kar očitni, mislim, kar poveden kazalec, ne, o tem, da je stopnja nezaupanja v slovensko politiko zelo visoka. Če imamo več kot četrtino anketirancev, ki pravijo, da ne bi nikogar volili. Ne. In če seštejemo tele zadnje 3 stolpce, ne, tisti, ki se ne opredelijo za nikogar, vidimo, da je teh v bistvu kar veliko, da je pravzaprav več kot 50% tistih, ki se ne opredelijo za nobeno od obstoječih strank. No, tukaj imamo spet tale diagram gibanja podpore posameznim strankam skozi čas. Tukaj vidimo, da dejansko, čeprav je od predzadnje ankete tudi največji opozicijski stranki in pa vodilni stranki po teh anketah, ne, SDS, podpora nekoliko padla, ne, pa se je povečala, ne, napram stranki socialnih demokratov, ker tem je še bolj padla. Tukaj, ne, če pogledamo, ne, recimo gibanje, vidimo, da nekje od septembra 2010 podpora stranki socialnih demokratov nekako konstantno upada. Ne. Medtem, ko tukaj pri recimo največji opozicijski stranki gre za neka nihanja, kar se tiče tega. Ne. Tukaj pač podpora je zrasla v zadnjem času sicer nekaterim manjšim strankam, recimo stranki, Slovenski nacionalni stranki, potem do neke mere tudi ljudski stranki, vendar pa se vseeno nekako nahaja na neki precej nizki ravni. No, zanimivo je tudi tale graf, ne, ki je pa v bistvu nekako novost v teh naših prezentacijah. Ne, sicer gre za gibanje, kar se tiče
deleža tistih, ki recimo bodi si ne bi volil, bodi si ne vejo, koga bi volil, bodi si ne bi volil nobene od teh strank. Ne. Recimo, če pogledamo recimo tale gra, oziroma tale, tole linijo, ki je označena z rdečo, ne. Tukaj vidimo nekak, da govorimo o tem precej visokem deležu tistih, ki ne bi volil nobene od konkretnih obstoječih strank. Ne. Tisti, ki to nekako je tista kategorija ljudi, ki niso ravno politično pasivni. Ne pravijo, da ne bi volili, ne, ampak bi recimo volili verjetno neko stranko, ki bi se jim zdela primerna, ampak nobena od obstoječih strank se jim takšno ne zdi. Ne. Tukaj vidimo, da je bil prvi tak vrh, kar se tiče tega zavračanja obstoječih strank, ki je bil tamle okoli februarja, marca, to je bil pač recimo tam izbruh te afere Bulmastif, potem pa je nekoliko padlo, sicer začasno, vendar pa nekje od avgusta oziroma septembra 2010 pa ta delež zavračanja obstoječih strank kar ustrajno raste, kar nek je dejansko nek lahko konec koncev tudi kar en manjši alarm za v bistvu vse obstoječe stranke, ne, ker to so pač te očitno ljudje, ki nekako ne zaupajo ne vladajočim, ne opozicijskim strankam. No, kar se tiče podpore posameznim strankam v luči iz določenih demografskih karakteristik, tu recimo vidimo nekak, da starejše kategorije podpirajo tako največjo vladno kot največjo opozicijsko stranko v neki recimo nadpovprečni meri, ne. Razlika med največjo vladno in največjo opozicijsko stranko recimo se kaže, kar se tiče recimo dohodkovne kategorije, tukaj nekak tisti, ki so v višjih kategorijah dohodkov, nekako so bolj naklonjeni SD-ju, tisti, medtem ko so v SDS-u nadpovprečno naklonjeni tisti v nižjih kategorijah dohodkov. No, s tem smo prišli do konca februarskega slovenskega utripa. Zdaj seveda čas za vaša vprašanja. Prosim. Razlika med največjo vladno in največjo opozicijsko stranko recimo se kaže, kar se tiče recimo dohodkovne kategorije, tukaj nekak tisti, ki so v višjih kategorijah dohodkov, nekako so bolj naklonjeni SD-ju, tisti, medtem ko so v SDS-u nadpovprečno naklonjeni tisti v nižjih kategorijah dohodkov. No, s tem smo prišli do konca februarskega slovenskega utripa. Zdaj seveda čas za vaša vprašanja. Prosim.